Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Statistika kaže, da je največ ljudi strah pajkov, pa višine, pa kač, pa letenja. In kljub temu, da mogoče nimate teh strahov, vsak od nas kašne ima in to nam lahko predvsem zelo načne kvaliteto življenja. Danes bomo govorili o strahu, kajti približuje se tudi delavnica, ki se bo zgodila konec tega meseca s Tadejem Pretnerjem, ki je danes v naši družbi. Pozdravljen, dobrodošel. Bog da, Jasmina. Zdaj, ko človek ugotovi, aha, ok, strah me je tega, je najbolj simpel, pa najbolj ziher, da se pač teh stvari izogiba in živi srečno do konca svojih dni. To seveda ni najbolj zihar pa najbolj simpel, ampak tako ponovat delamo. Ne? Torej, v nas je tist, mi ne želimo izkušati destruktivnih čustev. Ne? Okay. In če imamo strahove, v bistvu se večina ne zaveda, da strah ni nekaj, kar prihaja od zunje, ampak je v bistvu gre za naš notranji individualni odnos do nečesa. Ne? No in potem, se pravi, strah deluje v glavnem na čustveni ravni. Na čustveni ravni se nezavedno pravzaprav zgodi. Ne, in ker to, se pravi, ta reakcija je toliko hitra, da jo ponovat večina ne more izkontrolirati. Zaradi tega si pač skuša večina narediti en tak racionalno poštimati tako življenje, v katerem bi prihajali do čim manj situacij, v katerem jih ne bi bil strah. Ne? Je pa tudi tako, če pa pride do strahu, ne, mi tudi blokiramo dihanje, napnemo mišice in s tem, ko se v bistvu mi skušamo izogniti strahu, ne, to v bistvu ni toliko enostransko. Ko se nečemu hoče izogniti, pravzaprav tudi na drugih ravneh tudi destruktivna čustva ti slabši izkušaš, manj kvalitetno. Ne? Sploh, skozi to napenjanje, s katerim se branimo straha, se v bistvu čutenje uslabi. Se pravi, naredimo si več škode, kar koristi. Ja, na kratek rok zgleda, da je to ok. In to res večina folka dela. Ne? Sem dejansko je pa strah najslabše, se pravi, ustraja in krepi tist strah, ki se mu izogibaš. Edin način, da se ti straha izogneš, je skozi soočenje. Okay. Se pravi, soočenje, ne? Nekoga je strah kač in zdaj mu jo daš tam, lej, tlele je, pobožijo, ono, tretje in to bo to. To ne gre čist tako. Bo rad obel, ne? Kaj bojda, da to je mogoče, da posiviš ob takih zadevah. Tele nekateri strahovi, ne, te fobije, ne, pravzaprav izhajajo, dober, kače, recimo, to je tudi delno kolektivni strah. Sam načeloma en kup strahov, tudi pred kačam, pred pajki pa tak, se pravi, te fobije izhajajo pravzaprav iz neskladi našega jaza. Okay. Ne, se pravi, naša osebnost je zgrajena iz tistega bazičnega jaza, iz tistega, ker se v nas programira okay, idealnega jaza. Knjigi, in ta neskladje, pravzaprav, več je tega neskladja, več je notranjih konfliktov, več je možnosti, da prije do takih fobij. Okay. Anksioznost je recimo v tej naši sodobni družbi zelo, zelo prisotna. Anksioznost, ta tesnoba, to so v bistvu strahovi, ni to to? Ja, sej dober, praktično nobeden ni brez strahov in čist razumljiv je, da vsak ima kdaj kakšen strah, recimo med strahove so tudi trema pred kakšnim pomembnim dogodkom ali pa recimo pred nastopom tukaj lepre tep. Ne? Ja, ti imaš tako tremo, se vidim, kak se pripravljaš. Ampak, kadar pa pride, se pravi, kadar pa te odzivi, značilni za strah, postanejo del našega vsakdana in se nanašajo tudi na kakšne stvari, ki same po sebi absolutno niso nevadne. Ni celo na razumski ravni to vemo, ne? Takrat pa pač govorimo o anksioznosti. Ja. Tukaj berem v tvoji knjigi, Kako spremeniti tok usode, ker je res fantastična knjiga, da načeloma je skoraj vsakmo od nas te kolektivni strahovi, se pravi, da bomo zapuščeni, da nismo dovolj dobri, pa da se prepustimo toku življenja, se pravi, da nekako spustimo kontrolo. Ja. Boš na delavnici tudi govoril o tem v smislu, kako se lahko s tem soočimo, ali lahko to predelamo, ali je to nekaj, kar je pač zapečaten in karkoli boš naredil, zmeri boš imel tist feeling, da bi lahko še bolj, ali pa da te lahko v vsakem trenutku nekdo zapusti, pa da boš sam. Kak je s tem?
jaz upam, da imava toliko časa, da lahko povem, odkot to izhaja. Ne? Se pravi, lej, mečken otroček doživlja realnost drugače kot pol starejši. Se pravi, doživlja sebe nekako eterično, povezano z okolico. Ne? Se pravi, nek feeling enosti. Ja, in mi takrat dobivamo vase ta feeling povezanosti oziroma potrebo po povezanosti dobimo kot nek program. In pol v tistem času, ko pošteka, da ni več, ko pošteka v bistvu, da je nekaj individualnega, se pravi, jaz sem tadej, takrat ta občutek zgubi. Ne, in torej, odkot te strahovi izhajajo? Lej, recimo, takrat si ti v bistvu na recimo intelektualni ravni še tabula rasa in čist, na ravni živčnih nevronov, pride do enega tazga občutka, da se je to zgodilo zaradi tega, ker nisi zadost dober. Okay. Ne, in potem... Se to shrani v podzavest in te fura ja, celo dober, življenje. To se shrani, pa bo še pogledala v bistvu, v česa je to odvisen. Pol se pravi, bili smo del celote, zdaj pa nismo več. In mi pol to povezanost iščemo prek recimo povezanosti z družino, z družbo, s kakšnimi prijatelji. Okay. In ker smo tukaj že enkrat bili zapuščeni, ne, imamo občutek, da smo bili zapuščeni, nismo več bili del celote, še tukaj imamo pol strah, da nas bodo tudi tukaj zapustili. Tretja stvar pa je, se pravi, če sem jaz enkrat izkusil to zapuščenost, ne, boljš, da jaz stvari kontroliram, da se mi ne bo spet to zgodilo. In zaradi tega se torej ne upam prepustiti življenju. Se pravi, vse je povezan to? Ja, vse je povezan. Torej, ampak kaj je v bistvu duhovna rast, to je nekaj zelo zanimivega. Tisto povezanost, ki jo mi od začetka čutimo, potem iščemo skozi odnose. Uh-huh. Ne, ampak dejansko, to je po enih takih počasnih fragmentih. Ne, ti, ki se recimo povežeš z eno skupinco, avtomatično nekako sprejmeš tista njihova načela in ti je tuje tist od nekoga okay. drugega. Da ti res povezanost z maso čutiš, se pravi s človeštvom, to je pa pravzaprav odvisen od izkušenj duše, od čustvene zrelosti. In to je duhovna rast. Ja, to je tudi en vidik duhovne rasti. Torej, da mlada duša ima velik šans, da se bo mlada duša dejansko ves čas ubadala s temi kolektivnimi strahovi. Stara pa niti ne, starejša pa niti ne, ker je to že ima na dušni ravni to znanje in večji spontano okay. občutek povezanosti. Zanimivo. Super, na delavnici se bo počelo marsikaj, predvsem pa prišparal leta pri psihiatrih pa psihoterapevtih. Obstajajo neke tehnike, kjer dejansko ti lahko te zadeve sprocesiraš hitrej? Seveda obstajajo. Več jih je, mislim, to je... Mi lahko torej sprocesiramo mi strah, torej sprocesiramo kaj ti, torej kaj se dogaja. Tiste podzavestna energija, ki jo imamo z nabojem strahu, ki jo imamo v sebi, privlači dogodke, v katerih bomo mi Aha. strah izkušali. Se pravi, mene je strah medveda in kam šla v hosto, bom imela ful več možnosti, da glih jaz srečam zaradi tega. Na tak način to Aha, deluje. Okay. In ti lahko torej izkustveno to sprocesiraš, samo ja. Glavnem ne, ker mi tega nočemo doživeti, se pravi, takrat, ko prije do take ja. Situacije, v kateri bi ti lahko to sprocesirala, takrat se blokiraš. Uh-huh. Lahko pa to narediš čist na energijski ravni, torej da do tistega soočanja pride na energijski ravni. In to je dejansko več metod. Ene so tudi ciljane, ne, recimo najbolj preprosta metoda povezanega dihanja je ni ciljana. Ne, ti, se pravi, te recimo en tvoj problem ali pa en strah najbolj muri, ampak če samo delaš klasično povezano dihanje, buhaj, kaj vse se bo prej sprocesiralo. Ja. Torej so pa ciljane metode, tudi potem metode, v katerih lahko celo spremenimo določena prepričanja. Se pravi, da greš direktno na neki, kar te uvira v življenju. Ja, in tle je še ena zanimivost. Recimo, folk skuša prepričanja spremeniti z autosugestijo. Sem kaj se tam dogaja. Ti si recimo sugeriraš, rečva, da imaš nek strah. Ja. Ne? Ti si sugeriraš, da si pogumen pa take stvari. Ja. In kaj se zdaj zgodi? Nič nisi sprocesiral, se pravi, tist strah imaš še zmeri noter in pol načeloma je mečken boljš, dokler imaš stalno te sugestije uporabljaš, pa je pa praktično spet isto.
Potem imaš drug način. Tep lahko na nek način rata sprocesirati strah in pol hočeš sugestijo, da recimo si prepričanje, jaz sem pogumen. Se pravi ampak, nek program. Ja, ampak što si o tem, da je to spet program? Se pravi, ko ti imaš program, jaz sem pogumen, bo privlačil situacije, v katerih boš ti mogel ta pogum dokazovati. Ne, zaradi tega pa tem spreminjanju prepričanj, v bistvu, ki se ga bomo učili, torej, kot prvo, pa te, učili se bomo eno metodo, ki bo simulirala neko stanje, ki ga ima otrok do 7. leta. Se pravi, stanje blazne sprejemljivosti do zunanjih programov. Pol druga stvar, hkrati sugestijo se bomo uporabili en trik, s katerim bomo brisali obstoječe programe, ki so v opoziciji s to novo sugestijo. Super. Tretjič pa zelo bomo pazili na to, kako bomo to sugestijo zbrali, torej, da ne bo vodila v te identifikacije, da boš ti mogel čim več dokazovati. Se pravi, nekaj, da smo na konc brez programov, to je kot una finta, če si znan, da si dober kuhar, kamorkoli greš, moraš mir kuhati. Lej, tist, ki si čez brez programov, ti si razsvetljen, ne? Jaz ne bi zdaj to šel, ampak da niso tisti, se pravi, ki ti dejansko skozi neke stvari v življenje privlačijo. Ja. Se pravi, da so taki programi, ki ti dopuščajo čim bolj v skladu s svojim resničnim jazom živeti. Mal bolj taki ne tesni, ampak bolj ohlapni. Bolj ohlapni. Jej. Kaj pa ta finta, ki pravijo, lej, ki ti ugotoviš, odkot ta strah prihaja, to se bo v trenutku razblino, v smislu, ne vem, strah te je pajkal, pičo te je v prejšnjem življenju, zdaj veš, nimaš več strahu. Ja, jaz takih primerov ne vem, da bi to pomagal. Vem pa enkrat primerov ljudi, ki so vse vedeli v svojih strahovih, ampak še zmeri jih je bilo strah. Okay. Torej, ti dejansko, ti brez tega procesiranja ne moreš. Je pa ozaveščanje pravzaprav nekaj drugega. Ozaveščanje ima sicer več korakov, ampak bistveno je to, da ti recimo ozaveščaš, česa je te pravzaprav strah. Recimo, nekdo lahko reče, pride tlele k tebi, pa pravi, ja, strah me je tlele s tabo sedeti. Ja. Ampak zdaj, kaj se pravi ozavestiti ta strah? Česa me je pravzaprav strah? Da se mi bo glas zatikal, da bom... Da raziščeš strah. Ja, da raziščeš v bistvu, kaj se tukaj dogaja, ne? Da ne bom znal prav razložiti, da bom zgubil rdečo nit. Potem prepričanja, to je prepričanja v zvezi s tem strahom. Tretja stvar je pa še tvoje identitete. Česa vsega ti zaradi tega strahu ne počneš, pa bi rad počel. To se pravi ozavestiti. In ko ti to vse vidiš... Čakaj, ko si rekel ozavestiti, se pravi, da samega sebe vprašaš ta vprašanja in jih zapišeš, recimo. Tako, ja, to čist zapisati, to zelo pomaga. In ti pa v bistvu vidiš, da nekateri segmenti tega strahu so v bistvu tako banalni, da že avtomatično začneš drugače gledati. Nekatere pa pač seveda treba sprocesirati. In s tem dejansko nekaj že procesiraš, kak ozavest... Precej narediš, ja ta ozaveščanje precej pomaga. Ne? Ja, dejansko vidiš, da ene stvari so tako banalne, ki so del tega strahu, da avtomatično lahko odpadajo. Okay. To sem velikrat ugotovila, da te je nečesa v bistvu strah, ampak da ta občutek, ki te je strah, je v bistvu manjše zlo, kakor če se pač zgodi un beden scenarij, katerega te je strah. Absolutno. Dostkrat se ljudem zgodi, recimo tudi, evo, moj primer. Mene so v Rusiji na enem letališču vropali, ne? Recimo, ja. Šel sem na letališču na WC, sem si roke umil, sem slišal zadik, so se vrata odprla. Torej, pršli so, čečeni so bili, ne? Ja. Imel sem pištolo na glav, torej so mi roko zvili, uro utrgali, denar pobrali. In lahko ti rečem, da sem bil približno toliko meren ves čas kot zdale. Če bi pa jaz vedel, se pravi, zdaj grem na WC, pa se bo to zgodil. Ja. Ne, bi bila pa čist popolnoma drugačna zgodba. Torej, mi se v glavnem bojimo vnaprej, kaj se bo zgodil. Situacij, ki se bojo zgodile, mi se jih vnaprej bojimo. To je v bistvu glavna stvar, ampak finta je v tem, da dost z teh stvari, ki se jih bojimo, se pa na koncu sploh ne zgodi.
Ne, se pravi, so pa seveda tudi druge stvari, so pa tisti razni sprožitelji, recimo kot pri paniki, ki je en sprožitelj, pa pride do paničnega napada. Ampak glavni problem teh psiholoških strahov je pa to, da se nanašajo na nekaj, kar bi se lahko zgodilo. Ali pa na neke situacije, v katerih se bojimo, da se ne bomo adekvatno obnesli. A mi to, te strahove pa tak naprej, ne? Kaj jih imamo v glavu, pa podzavesti, pa v mislih, pa tak naprej, nosimo tudi kje po telesu, v smislu, ne vem, kakšnih točk, kakšnega dela telesa, kjer se pol, ne vem, neke zakrčenosti naredijo, pa tak. Absolutno, to je tist, mi, rekel sem že prej, se pravi, to je precej kompleksna zadeva. Že prej sem rekel... S to imamo delavnico. Ja. Torej, da mi skušamo strah kontrolirati, ne? Ja. In zaradi tega stalno imamo to krčenje mišic. In v bistvu v tem skozi to se nalagajo v mišicah napetosti, naše gibanje postane nespontano, naša, se pravi, pretoki energije so manjši, potem zmanjka nam energije za kakšne vizije, če pa jih že imamo, pa nimamo poguma, da bi jih uresničili. Torej, predvsem gre za to tukaj, da ogromno energije trošimo skozi te napetosti. Sicer pa obstajajo še neke druge zanimive točke v zvezi s strahom, pre katerih se da strah seveda tudi kontrolirati, ne nazadnje, tudi akupresurne. Tudi akupresura pozna en kup točk, pre katerih se da vplivati na strah, recimo tukaj na zapestju je ena, tukaj v višini mezinca, ampak pa imamo pa še take zelo zanimive, recimo točko pod popkom, morje energije, do neke mere tudi tale srčna točka, sem tukaj pa malo kompleksnejše ozadje. Ok, je treba malo več razumeti in to bomo na delavnici tudi delali, ne? Jaz mislim, da to lahko midva tudi v tej vdaji govorijo o tem, samo zdaj le malo premalo časa, tako da naslednjič bo verjetno bolj primerno. Odlično, vsekakor se veselim. Vidim, da si veliko tem tudi pisal v knjigi, tako da tudi tukaj si lahko ljudje pogledajo. Verjetno je tudi v knjižnicah knjiga seveda dostopna. Zdaj le pa sam še tole. Jaz recimo vidim samo precep, lahko sem čist mirna, super mi je vse, predvsem zdaj v nosečnosti, nosečnost ima veliko teh pasti in kar naenkrat te zagrabi naval strahu, tak en mali strahec, pa potem se drug pojav, pa tret pojav, pa četrt pojav, pa pet pojav, kako ta tok, ki te kar naval zagrab, lahko to kako ustaviš, je kaka finta, ne vem, da si premažen klofuto, ne vem. Ne, to blih ne pomaga. Hec je samo v tem, da ko prije do enega sprožilca, ki povzroč temu, da se strah tako stopnjuje, temu pravimo depresijska spirala. Ne? Okay. Se pravi, torej, v enem momentu na čustveni ravni doživiš strah, na mentalni ravni se ga pol zaveš in to pol vpliva, da na čustveni še bolj. Ja, ja. In kaj je što? Vsako čustveno stanje vpliva tudi na naš način dihanja. Tebi se zaradi tega strahu spremeni način dihanja in verjetno je najbolj preprost način za ustaviti strah ta, da začnemo merno pa s trebuhom dihati. Kaj ti? Če strah lahko vpliva na način dihanja, lahko tudi z načinom dihanja vplivamo na strah. Torej, merno s trebuhom dihaš in s tem lahko zelo veliko narediš pri obledovanju strahu, dosti večkrat pa, da tam kaj napenjaš telo, ja. pa take klice. To je ta finta, ne, ki je izdih daljši pol, ko vdih, ne? No, tist je v glavnem takrat, kadar nekje energijo zbiramo, ampak pomemben je samo to, da počas pa s trebuhom dihamo, da ne dovolimo, da se dihanje preseli v zgoren del, takrat, ko dihamo s prsmi, takrat hitreje zgubimo nadzor, rata hitrejše in naše mentalno pa čustveno stanje pa bolj nestabilno. Odlično. Evo, super. Vabljeni torej na delavnico s Tadejem Pretnarjem. Jaz bom definitivno tam in v prvi vrsti, če nam rodila.